Osnovna šola v Cerkljah ob Krki po dobrem letu in pol že pridobiva svojo novo podobo, saj se zaključuje obsežna prenova z novogradnjo, ki bo tako učencem kot tudi zaposlenim omogočala kakovostne pogoje za delo in učenje. Novogradnja se počasi bliža k koncu. Dejstvo je, da v teh dneh pričakujemo, da se bodo dela toliko izvedla, da bomo lahko imeli tudi pravočasno tehnični prevzem. In seveda, da bi nekako s 1. septembrom, kar si vsi želimo, se preselili tudi v nove prostore. Po obsegu obnove je projekt eden največjih v brežiški občini v zadnjih letih, je ob tem povedal brežiški župan Ivan Molan. En del, ki ima bogato zgodovinsko kulturo, se je popolnoma prenovil, tam noter bojo knjižnica in pa uprava, prav tako bo v šoli prostor za zobotehnično ambulanto, bilo pa dograjeno pa je 12-odelčna šola in pa 5-odelčni vrtec. Prenova zajema tudi ureditev zunanjih površin s parkirišči in športnimi površinami, igrišči in manjšo atletsko stezo. Cela investicija je vredna okoli 6,6 milijona evrov, zgrajena z 2 leti, samo v letošnjem letu bomo namenili 3,5 milijona evrov in glede na to, da že od leta 2009 več ni nobenih sredstev za sofinanciranje šol, bo ta investicija popolnoma financirana iz občinskega proračuna. Gradnja je potekala gladko in pravočasno, zato večjih težav pri odpravljanju pomanjkljivosti ne pričakujejo. Do sedaj so vse stvari potekale tako, kot je bilo načrtovano. Tudi ves čas je prisoten projektant, nadzornik, tako da jaz upam, da bo takih popravkov zelo malo in da bomo resnično lahko normalno delali v šoli. Novi šolski prostori bodo lahko sprejeli do največ 252 učencev in 110 otrok vrtca. V naslednjem šolskem letu imamo 15 oddelkov šole, 3 oddelki podaljšanega bivanja in pa 4,5 oddelki predšolske vzgoje. Osnovno šolo Cerklje ob Krki obiskujeta tudi otroka predsednice Sveta staršev šole Urške Kovač-Slopko. Opisala nam je, kakšno je bilo stanje pred obnovo. Stara šola je bila seveda dotrajana, oprema je bila stara, prostorska stiska je bila vsako leto hujša, ni bilo jedilnice, tako da razmere so bile dokaj težke tako za učitelje kot pravzaprav tudi za otroke. Zato se tudi otroci in njihovi starši veselijo selitve v nove objekte. Pričakujemo lepe prostore, boljše pogoje za delo, pričakujemo, da bodo otroci tudi bolj z veseljem hodili v šolo, ker bojo imeli pač toliko več možnosti na razpolago. Verjetno so pa otroci najbolj veseli nove telovadnice, to je nekaj, kar so v dosedanjih prostorih, v nadomestnih prostorih v vojašnici Cerklje ob Krki najbolj pogrešali. Z zaključkom tega projekta pa na brežiški občini že načrtujejo nadaljnje korake vlaganj v šolske objekte. Prva bo na vrsti obnova osnovne šole Artiče. Za Artiče imamo v tem trenutku že razpis dokumentacije, tako da bi moralo biti gradbeno dovoljenje pridobljeno nekje do februarja drugo leto, potem pa bomo šli drugo leto že v prvo fazo obnove šole Artiče. Kasneje pa načrtujejo še ureditev osnovne šole Globoko ter vrtca v Dobovi.